Hello everyone, welcome in episode 13 Minutes for Your Potentials. Danes pa se nahajamo v novem 13-dnevnem valu, ki bo govoril o izobilju, bogastvu. Kaj za vas predstavlja bogastvo? Za nekatere predstavlja bogastvo materialno, se pravi, da imamo šuške v denarnici, za nekatere zdravje, za nekatere mir, za nekatere čustveno stabilnost. Skratka, vedno smo revni tistega, česar nimamo, in bogati tistega, česar imamo v izobilju, da lahko delimo še z drugimi. In plava noč je nosilec tega 13-dnevnega vala. Zaradi tega se mi zdi, da bo zanimivo, da vam jo danes predstavila na malo drugačen način. Zame je izobilje, do katerega sem prišla, to, da lahko pričnem dan v gozdu. Da počasi izklapljam ta človeški faktor z umom, ki je glavni vodja dneva, in sem v tem občutku, da imam vse in obenem nič. In potem iz tega niča dovolim, da zjutraj ozavestim energijo dneva, ki jo začutim, in me ona vodi. To se mi zdi privilegij, ki sem si ga izbrala za to življenje in me bogati. Pri tem mi znanja Maje v času izdatno pomagajo. Pred vami je zgradba 13-dnevnega vala in jaz bi vam danes jo rada razdelila, da vam razložim, na kak način je razdeljena oziroma kaj nam nosi. Se pravi, prva tretjina so potenciali, ki smo jih prinesli s seboj. Se pravi, naš namen, izziv našega življenja, služenje, situacije, ki se na življenju dogajajo, do tega, da pridemo do svoje moči. Ta moč ni nekaj, kar je merjenje moči, ampak je to tisto, v čemer smo resnično dobri in suvereni. Potem druga tretjina je ravnovesje. Se pravi, ko pride duša kot duša v telo fizičnem, in ko rastemo, odraščamo, potem na nek način v tej puberteti in potem dalje iščemo ravnovesje, včasih kar celo življenje. To je ravnovesje v materialnem, se pravi, kako se mi v materialnem obnašamo. Kaj so naše vrednote, kaj so naši potenciali, na kak način, ne vem, kje živimo, kje smo v službi, na kak način se prehranjujemo, na kakšen način si zamišljamo naš standard, skratka vse vezano v odnosu na materialni svet. Potem na 7. mestu je rezonantni val, se pravi, to je, vidite, harmonija. 6 je na eno stran, 6 je na drugo, to je vedno odnos z drugimi, se pravi, največ ravnovesja. O ravnovesju se vedno učimo v odnosu z drugimi. In pa potem na 8. mestu je pa ravnovesje nas z nami. Se pravi, to je pa ravnovesje, ki se vzpostavlja znotraj nas. Se pravi, da smo v svoji osi, da so naše misli, besede in dejanja usklajena. In to tretjina pa so dejansko poti in kaži poti naše duše. Tretja tretjina nosi smer in informacijo o dosegi osebnih ciljev. Zadnja mesta, ta 4, so dejansko mesta, kjer nas vodijo do naše samorealizacije. Se pravi, da sami sebe realiziramo, da ustvarimo svoje lastne cilje. In to je popolnoma drugače, kot kar nas uči kolektivno, da smo tukaj za druge. In da to je tudi toliko časa potrebno in bo potrebno, da bomo se tega, se pravi, znebili, da bomo spremenili to prepričanje in da ne bomo gledali na človeka, ki išče svojo os, ki prepoznava sam sebe, kot na človeka, ki je sebičen, ampak človeka, ki je odgovoren. Zaradi tega, ker, kot sem povedala v začetku, lahko damo drugemu le tisto, kar imamo sami znotraj sebe v izobilju, da lahko potem delimo. In če imamo znotraj sebe sonce, potem delimo sonce. In če imamo znotraj sebe prepričanje, da le trdo delo osvobaja, da moramo trpeti, da moramo zboleti, da moramo
da nam mora biti težko, potem je to tisto, kar dajemo naprej. Včasih pa to niso naša prepričanja, včasih je pa to naša inercija iz predniških linij, iz preteklih življenj. In zaradi tega se gremo tega, da nenehno se vrtimo, zato ker čas ni linearen, ampak je cikličen. In to je, kar vam bi zdaj rada razširila. Tukaj vam predstavljam val modre noči, ki je del vetrnice s 4 kraki, ki simbolizirajo tudi 4 strani neba. Je del kosmičnega sistema majevskega, ki temelji na harmoniji z naravo. Ta vetrnica je levosučna, smo pa vstopili v njo pravzaprav z valom rdeče zemlje in smo 13 dni potovali po tem valu in potem smo prestopili v beli val, ki je pretekli val belega psa, in danes smo stopili v val modre noči in po 13 dneh, ko bomo zaključili z modrim orlom, bomo vstopili v 4. val, val rumenega bojevnika. Se pravi, tudi tukaj velja red. Vedno vstopimo z rdečim, vstopimo v belega, modrega in v rumenega. In sedaj vem, da vam že malo utripa in se dviguje srčni utrip, ker nehote zaznavate neko povezavo z nečim neprijetnim, kar je v vas naseljeno. Vedeti moramo, da svastika izvira iz budizma. Se pravi, pa si poglejmo, svastika, su pomeni dobro, asti, biti, in ka je končnica. V slovenskem jeziku je ka končnica že žensko energijo. Se pravi, svastika je v svojem izvornem pomenu pomenila dobro biti. Dobro biti. In če pogledamo v slovansko ta kolovrat, tudi tam smo imeli levosučno vetrnico, levosučni kolovrat, kolo, in je pomenila intuicijo, razvoj ženske energije, intuicije, duhovne svetosti in tudi znanje in vedenje o posvetnem oziroma posmrtnem življenju. In kot sem omenila, da je znanje blagostanje, je čas, da preidemo te zgodovinske zlorabe, ki so v nas, in pogumno pogledamo v izvorni pomen, ker ima za nas res velik, velik benefit. Opisovala sem ta fenomen tudi v svoji knjigi Preplet usod, ampak če zdaj pogledamo in odzamemo te zadnje 4 pečate, ki smo rekli, da so vodiči naše duše, našega duhovnega razvoja, potem res vidimo, kako so bila ta stara znanja strani nacizma zlorabljena. Posebej je potrebno poudariti, kako nemški narod s to krivdo vojne nima več nobene veze. Ampak je kapital preko medijev uvedel zaslepljenost in sovraštvo med narodi. Ker so se mediji izkazali za učinkovito zaslepljevanje ljudi, se to nadaljuje še v današnji čas, ko vidimo, da smo skozi odvisnost od digitalnih naprav prav vsi vključeni v to vojno za premoč nad našim lastnim časom. Čas pa ni nič drugega kot življenje. Tako so bila ta stara znanja zlorabljena v drugi svetovni vojni z jasno namero, da ne moremo živeti svojega zavestnega življenja. Ta 4 mesta, ki so bila izbrisana tako, niso opravljala svoje naloge, da bi človeka, vsakega posameznika vodila do transcendente, do izpolnitve svojih potencialov, do samorealizacije, kar vse vodi do miru, harmonije, ravnovesja znotraj sebe. Ko pridemo v svet, ko najdemo svoje ravnovesje, potem gremo za
svojimi cilji. In na 10. mestu imamo tako, se pravi, manifestacijo svoje moči, potem na 11. mestu osvobojeno služenje, na 12. mestu osvoboditev uma skozi sodelovanje z drugimi in na 13. mestu, se pravi, to je pa ta naš magični let, kjer transcendiramo svoj namen tukaj in sedaj. Zato mesto 13 v valu imenujemo magični let, sveto število in je bilo z namenom in spet z namero proglašeno za prekleto, za nesrečno število. In zakaj ravno danes v valu modre noči govorim o teh težkih zgodovinskih zlorabah? Zato, ker modra noč prodira globoko in samo ko gremo v globino, lahko pridemo do srži in tam, kjer se rane ustvarijo, tja moramo iti, da jih potem tudi na istem mestu pozdravimo. In poglejte, na 13. mestu je modri orel, to pa je vizija, ki jo imamo za svoje življenje. In ljudje smo ustvarjeni tako, da sledimo sebi, da sledimo svoje vizije, da sledimo svoje poti. In zato vsake 13 dni z vami delim 13-dnevne poti našega življenja, ki so kaži pot do naše najboljše različice sebe. Hvala, da sledite mojim objavam. Dobimo se čez 13 dni, ko se začne nov val rumenega bojevnika. Lep pozdrav!